Prvi del slovenskega avtocestnega odseka je bil zgrajen že skoraj 45 let nazaj in prav zanimivo bo slišati, kakšne prigode in kaj so imeli v mislih takrat, ko so ga snovali. Ampak za začetek, kaj vam je od otvoritve tega odseka najbolj ostalo v spominu? Ja, marskaj, ne? V bistvu je bil to takrat velik dosežek. Ne? Bili smo na to zelo ponosni. In še pred otvoritvijo, ne, nas je pa počasno z obiskom Josip Broz Tito, so se pripeljali gor na tlele na avtocesti, ko se začne cesta iz Barja dvigvati na koncu viadukta Vert. In tam smo bili postrojeni, mi nadzorniki, pa ne vem še kdo, in kapenih ljudi, in so nas takole ob rob postavili ceste, pa gardisti so bili tako postavljeni in so nas gledali, nepremično. Nepremično in nisi smel imeti roke v žepu, bohvar. Nisi smel v žep sešt, bohvar. No in potem se tist pullman Mercedes stavelk pripelal. Ne? Pravi, ta najdaljši. Ta najdaljši, so se zadej vrata odprla in sta priletela ven, skočila dva taka bela psa, pudlička, jaz ne vem kva, pudlička. In sta jo obrala dol po cest, ne. O, Madonna, mi smo se začeli rezati, tisti gardisti in trije oficirji so laufali za njima, ne. In pol je stopila ven Jovanka in pol je stopil naš direktor Blinkuš, ki se je tudi z njim pripeljal, odprli so vrata in je stopil ven maršal. Bil je pa namrgoten, ki sto hudičev, slabe vole, nekaj tak čemeren, zlo, ne. In smo rekli, kva pa mu je. No in ko smo slišali, kaj je bilo, je rekel, Blenkoš ves ponosen, je rekel, druže predsedniče, to je naš prvi avtoput v Jugoslaviji. Pa on gleda pa prav, a zbog toga ste vi Slovenci toliko galamili. Pa je šut gor pa dol, pa se je odpelo. Konc, amen. Bil je slabe vole, ker smo hoteli imeti istočasno gradno Vrhniko Postojno, pa še Maribor Celje. Ko ste projektirali ta prvi krak, ne, ste razmišljali o tem, da koliko avtomobilov se bo, ker takrat gostota prometa tudi na regionalkah. 6 tisoč, 7 tisoč. Ampak to je preddimenzioniranje, ne? Ja, to ja, moraš, ja. Moraš imeti v mislih, da se bo nekaj zgodilo. Točno to. Da bodo ljudje začeli kupovati avtomobile, dnevno migrirati, da se bo gospodarsko, kot ste že rekli, dvignilo. Ja, sej to je bilo predvideno. Lejte, mi smo takrat projektantske osnove za 4-pasovnico so bile 15 tisoč. 15 tisoč vozil na dan, PLDP, to je tista meja, ko so rekli, da je pa treba zdaj razmišljati o 4-pasovnicah. Ne, glih avtocesta, lahko bi bila tudi hitra cesta. Ampak mi smo imeli takrat bistveno manj, ne. In ko si se pelal v tem Vrhnika Postojna, v tistih čajteh, to je bilo. To so tički prepevali, si bil nekaj časa kar sam. 45 let nazaj, večina avtomobilov, ko se je peljala, ma kaj 130, že 100 km na uro si vedel, da se voziš hitro, ker se je vse treslo, nič nisi slišal. Zdaj gre večina avtomobilov lahko, novih avtomobilov, 200 km in še več. Ampak avtocesta postaja enaka, nespremenjena. Krivine so iste, kot so bile takrat in že takrat ste razmišljali o tem, da bomo nekoč vozili hitreje. Ja, lejte, računska hitrost oziroma projektna hitrost je 120. To pomeni, da pri tej računski hitrosti imate take in take elemente, recimo. Ne sme radi horizontalni jeti pod 1200 ali ne vem kaj. In to ne bi zagotavljalo maksimalno varno vožnjo pri tej hitrosti. To se pravi, če vi po taki cesti peljete 120, se vam praviloma ne more nič zgoditi. Ne smete čutiti nobene centrifugalne sile na ovinkih, ne smete čutiti nič. A ne? To se pravi, to je tista perfektna vožnja. Zdaj pa, jasno pa je, da dovoljuje pa veliko več. Z dobrim avtom dovoljuje 200, tako kot ste rekel, ampak pri 200 je pa že vožnja ni v tistih gabaritih varnosti, kot je pri 120. Tako, ker gre tehnika naprej, pa avtomobili napredujejo, jasno, da se da hitrejš voziti. Ampak tudi danes se projektirajo na 120 avtoceste. Sej, vse, kar delamo novega, je še zmeraj vse na 120, računska hitrost. In ko govorimo o avtocestah in visokih potovalnih hitrostih, vsekakor ne moremo in ne smemo mimo nemškega avtobana, prve prave avtoceste.
kljub temu, da se je začela graditi še pred drugo svetovno vojno, se nam danes zdi, kot da bi bila narejena prejšnji teden. Vsaj kar se gostote prometa in pa potovalnih hitrosti tiče tistih, ki jih lahko dosegamo z današnjimi avtomobili. Zgodovina avtobana se začne v času Adolfa Hitlerja. Bil je sicer negativec, a je tudi poskrbel za avtocesto, po kateri se vozniki vozimo še danes. Svojo ekipo si je zamislil cesto, ko zanjo še ni bilo nikakršne potrebe. Problem premajhnega števila avtov na njej je rešil enostavno. Zaposlil je Ferdinanda Porscheja, da je Nemčiji dal hrošča. Jo z njim mobiliziral in s tem tudi gospodarsko okrepil. Tehnična brezhibnost avtomobila je vedno zelo pomembna. Še posebej, ko govorimo o visokih potovalnih hitrostih. Če gre tukaj, tehnično gledano, kaj narobe z avtomobilom, je reševanje zelo zapleteno. Zapuščamo najvišje hitrosti Arteona, 220-230 km na uro, recimo temu običajne potovalne hitrosti po nemški avtocesti, in gremo proti znamki 250 km na uro. To so hitrosti, v katerih se najboljši športni avtomobili preoblikujejo, obliko spremenijo. Zato, ker se pripravijo na to, da se bodo borili z silo vetra, s katero bojo rezali zrak in pri kateri bo avto moral za svojo obliko poskrbeti, da bo pri visokih hitrostih najbolj smerno stabilen. Dr. Ruč, was soll das Auto haben bei den Verschwindigkeit 200 km pro Stunde und dann was else oder welche sind die Änderungen das Auto soll haben beim 300 km pro Stunde Verschwindigkeit? Also für uns bei Porsche ist es ganz wichtig, dass wir im Entwicklungsprozess das Fahrzeug von Anfang an auf die Höchstgeschwindigkeit auslegen. Die ist ja beim Panamera Turbo SE Hybrid 310 Stundenkilometer. Das heißt, das Gesamtfahrzeugkonzept ist auf diese Höchstgeschwindigkeit ausgelegt. Wir haben aber für ein sicheres Fahren bei dieser Höchstgeschwindigkeit einige technische Features, die natürlich besonders relevant sind. Das ist zum einen das Thema Aerodynamik. Das heißt, die Aerodynamik des Fahrzeugs ist optimal auf die Höchstgeschwindigkeit ausgelegt. Wir haben die Porsche Adaptive Aerodynamics in Form des adaptiven Heckspoilers. Und wenn man sich jetzt mal nur beispielhaft vor Augen führt, dass bei der Höchstgeschwindigkeit in der Performance-Stellung des Heckspoilers wir einen Delta-Anpressdruck auf der Hinterachse von ungefähr 200 Kilo erzeugen können. Das ist natürlich ganz wichtig, um eine Fahrstabilität auch bei Höchstgeschwindigkeit realisieren zu können. Dann ein weiteres Merkmal beim Panamera Turbo SE Hybrid sind natürlich die speziell entwickelten Reifen für die Höchstgeschwindigkeit. Wir haben also an der Hinterachse 325er Reifen, die speziell für diese hohe Geschwindigkeit entwickelt worden sind. Der Luftdruck, ein ganz wesentliches Merkmal der Reifen, die einzige Verbindung zwischen Fahrzeug und Straße. Da gibt es einen Hochgeschwindigkeitsluftdruck, der entsprechend den Reifen optimal auf diese hohe Geschwindigkeit vorbereitet. Und natürlich das Thema Fahrwerk. Adaptive Luftfederung, das heißt, wenn wir über das serienmäßige Sport-Chrono-Paket das Fahrzeug auf Sport Plus konfigurieren, senkt sich das Fahrwerk ab und wir sind auch fahrwerkseitig optimal auf die hohen Tempi vorbereitet. Und natürlich auch ein ganz wichtiger Aspekt sind das Thema Unterbodenverkleidung, was ja noch zur Aerodynamik gehört. Und wenn Sie schnell fahren, wollen Sie auch möglicherweise schnell bremsen. Das heißt, die serienmäßige PCCB Porsche Composite Ceramic Brake, die also als Keramikbremse für Best-in-Class-Bremsperformance sorgt. Was muss der Fahrer regelmäßig überprüfen, wenn er will 300 fahren oder 200 zum Beispiel? Also ich glaube, ganz, ganz wichtig ist das Thema Reifen. Pneumatika mora pri visoki hitrosti prevzeti res veliko silo. Predvsem centrifugalna sila je tista, ki najbolj vpliva na samo strukturo pneumatike in držo same pneumatike med vožnjo. Seveda pomemben je tudi del bočnice, to je prehod iz tekalne površine v ta del, ki ga praktično premikam z roko,
pa vendar mora pri visoki hitrosti zelo stabilno držati vozilo v pravi smeri. Velikokrat opažam, da je problem, če je pnevmatika poškodovala predhodno, do te mere, da so ta platna noter pretrgana, poškodovana. Pri visoki hitrosti pride do problema, ta poškodba seveda se širi in pride tudi do izpusta tlaka in potem do res hudih posledic za samo vožnjo. Za to poškodbo je kriv udarec, če smo recimo zapeljali čez oster rob? Ja, največkrat je posledica poškodbe pnevmatika povoženje nekega tujka na cestišču, povožen kakšen robnik, tako da največkrat seveda poškodbe vidimo v tem delu pnevmatike. Kakšna je razlika med pnevmatiko, ki je narejena za hitrosti više od 200 km na uro, govorimo o nemških avtocestah, in pa za tisto normalno? Glej, razlika je v sami konstrukciji pnevmatike oziroma v tem delu zgradbe pnevmatike. Guma, ki ima hitrostni indeks 300 ali več, ima ta del izjemno močno grajen. Se pravi dodatni sloj, dodatna platna, dodatni kord. In ta bo potem res držala vse te silnice, vse te centrifuge. Kaj ti bom rekel, nizko presečna pnevmatika je izredno občutljiva nad prenizek tlak. Pri visoki hitrosti tudi narašča tlak v pnevmatiki. In če imamo primer, da je tlak v pnevmatiki prenizek, mi dva pa vozimo zelo visoko hitrostjo, naraste tlak tudi več kot 100 stopinj Celzija v pnevmatiki. In takrat pride do problema, ko se začne sama pnevmatika razslojevati, se pravi, in pride do usodnih poškodb pnevmatike in potem seveda tudi izpusta tlaka. A lahko govorijo o številkah na dan? V primeru ponavadi imamo v povprečju med 2 in 3 primere takšnih poškodovanih tlaka. Tako uničenih pnevmatik. Ja, res je. Ampak vsej voznik recimo čuti, da je nekaj narobe s pnevmatiko, ne? Nekateri čutijo, nekateri ne. Praviloma se te poškodbe dogajajo na zadnji osi, kjer ti že ugotoviš, ali je pnevmatika izpustila tlak. V primeru, da se to zgodi na prednji osi, začne vozilo spreminjati smer, vleče v eno smer, na zadnji osi je to težje ugotoviti. Gume pri visokih hitrosti napohajo. Praviloma so danes vse gume testirane in grajene za hitrosti 270 na uro ali več, sploh pri teh visoko zmogljivih vozilih. V primeru poškodbe ali same take poškodbe pnevmatike, da pnevmatiko raznese v narekovaj, je vedno posledica nekega udarca prejšnjega ali povoženega tujka ali izpusta tlaka. Ko govorimo o varni vožnji pri visokih hitrostih, pa nikakor ne smemo mimo vida. Večino pomembnih informacij za varno vožnjo dobimo prav s pomočjo vida, več kot 90%. In tukaj postane zgodba zelo zanimiva, ker namreč dobro je poznati, kako tehnično vid pravzaprav deluje. Ko se peljemo v avtu in gledamo v smeri vožnje, gledamo stvari, ki so od nas odmaknjene, oddaljene približno 3 sekunde. Vid funkcionira tako, da izberemo 4 do 5 točk, ki jih pogledamo v eni sekundi in na nje reagiramo nezavedno in zavedno. Pa to povežimo z visoko potovalno hitrostjo. Pri 100 km na uro so 4 točke lahko razpršene na zelo širokem polju. Pri 200 km, 300 km pa so zgoščene v zelo oddaljeni točki. Od tiste točke do nas je, saj kar se tiče vida, vse velika neznanka. In to je past, ki jo moramo pri visoki hitrosti vedno upoštevati. Avto je pravi in pripravljen. Cesta je prava in prazna. Voznik je pravi in pripravljen. Gremo prek 300. In kot zanimivost, prav nemška avtocesta je dokončno postavila temelje v različnem razumevanju ameriških in evropskih avtomobilov, pri čemer so bili evropski že od nekdaj narejeni bolj po okusu zahtevnejših voznikov. To teorijo pa lahko potrdimo z eno tako banalno stvarjo,
kot je držalo za kavo za na pot. Ampak teorija z kavnim lončkom in nosilcem nikakor ni banalna. Še globoko v 70-ih letih nemški proizvajalci športnih avtomobilov niso mogli razumeti, zakaj vozniki na ameriškem trgu zahtevajo, da v avtomobile vgradijo tudi nosilce za vodo ali kavo. Gre za temeljno razliko v dojemanju, kako voziti po avtocesti. Američani so vozili 70 milj, vmes jedli in pili, nemški vozniki pa so bili visoko skoncentrirani in vozili več kot 70 milj.